Ko gledamo vaše slike, se zdi, kot bi vstopili v slovensko grozljivko. Tu so ustreljene, prestreljene ali vdrte srne, zelo slutne lovske preže, lovci s puškami, ki se jim včasih pridružijo tudi otroci. Barve so hladne, prizori pa kot razrezani na tanke linije. To je vaš značilni postopek dela samo lepilnim trakom. V zadnjem času se je vaš pristop sicer nekoliko spremenil, a vendar začniva pri teh vaših delih, po katerih vas verjetno najbolj poznamo. Kaj vidite vi sami, ko jih gledate? No, 10 let dela, predvsem to. Ampak bolj na tej resni noti pa sem v teh 10 letih predvsem skušal raziskati, a je možno do neke mere nesnovno podobo, katero smo se navadili v 21. stoletju, torej digitalna podoba, podoba sestavljena iz nič ali enic, mi jo nekako presnovit nazaj v naš prostor. Tako da, ko vidim moje delo za teh 10 let nazaj, vidim predvsem moj trud postaviti neko novo meso nazaj v sliko. To je nek razmislek, ki je pomemben za vaše delo, za katerega pa se mi zdi, da je morda bil še bolj izpostavljen v preteklosti. K temu bi se še vrnila pozneje v najinem pogovoru. Najprej pa na vaše slikarstvo naj bi vplival tudi gost, ob katerem ste odraščali in kot ste dejali v pogovoru za naš radio, je to bil umetno ustvarjen gost, ki so ga užarjale tudi luči tovaren. Kolikšni meri je narava sploh še nekaj, kar lahko razumemo kot nasprotje človeku in njegovim posegom, kolikšni meri pa je že zaznamovana z nami samimi in pa tudi kakšni so vaši spomeni na ta gost? Narava je v direktnem konfliktu z našim obstojem. Dan danes še toliko bolj, za koliko posegamo noter je jasno. Zelo jasno, še posebej v letu 23, mislim, da ni nobenega dvoma o tem. Zdaj sam moj spomin na ta moj gost, bom prav rekel moj gost, gost Kidričevega, ki je bil umetno nasajen po drugi svetovni vojni, če ne še malo prej, je v bistvu me zaznamoval v smislu, kao da obkroža Kidričevo. Mi sami nismo imeli kot mladina nobenega pobega ven iz tega gozda. Torej, Kidričevo je blokovsko naselje zraven tovarne Talum, ima en merkator, eno pošto, en bazen, 2 gostilni in kot mladina nisem imel kaj početi tam, razen bloditi po tem v gozdu. Tako da od prvih otroških spominov pa potem do mladostniških bedarij je dost pregneteno skozi ta gost. No. Zanimivo je ta gost primerjati tudi z upodobitvami Tine Dobrajc, vaše žene. Sami ste dejali, da je njen gost pa malce manj temačen v tem smislu. Ja, ali pa bom rekel reči mogoče drugače temačen, druga tema je, ali pa tema, ok. Ja, mislim, da Tina ima neko drugačno psihologijo pri tem gozdu. Ne bom rekel pravlično ali pa ilustrativen, temveč bolj, jaz bi rekel bolj gost, ampak se tudi moj je gost, ampak je drugače zgoščen. Tina ima rada neko žensko figuro, ki se pojavi v nekem tem hladu in to ful občudujem pri nekaj, kako dobro pa specifično zna najti ona eno določeno zgodbo v temu. Medtem ko moj je pa zna biti mehanističen, zna nastopati včasih kot ozadje, včasih kot nekaj, kar se omika figuri ali pa nekemu nasilju, ki nastopi v tem gozdu, je kot neka mogoče dramska scena nastopa. Pri Tini pa je malo bolj povezano to, se mi zdi. Druži pa vajo verjetno preopraševanje tradicije. Torej, sami ste odraščali s tradicijo lovstva, do katere imate kompleksen odnos, torej, če prav razumem, še vedno do neke mere spoštujete, pa ste seveda tudi kritični. Je pa ravno to postalo stalnica vašega dela. Na kakšen način vam lovstvo omogoča, da, torej ta tematika, da pripovedujete ne le odnosu med človekom in naravo, človekom in smrtjo, temveč tudi človekom in državo, o družbi na splošno pravzaprav. Lovstvo se mi zdi kot neki, v bistvu že obče človeški pojav, antropološki pojav, da lahko vsebuje vse te elemente, ki jih mi smatramo kot sodobne, ali demokracija, kapitalizem, država, meja, pleme, družina. Lovstvo nekako ima vse to skozi prefiltrirano, ali je to lovska družina, ali je to nasilje inkorporirano v svoj rajon, ki se potem izvaja na področju, ki zarisuje meje svojega obstoja in nasilja. Tako da pri bistvu v lovstvu lahko najdem bližnice za te izjave. Mislim, mi omogoča to platformo, da lahko z nekim enovitim motivom ali pa miljejem izjavljam potem recimo temu sodobna vprašanja, ali pa da jih postavljam lahko v tem kontekstu. Tako da
Ja, imam kompleksen odnos, ni nikoli direktno napadalen v smislu, da bi zdaj bistvo didaktično kazal ali pa kazal s prstom na mojo lastno družino ali pa na lovsko družino ali pa lovsko zvezo, če sem že tako direkten, ker ni vse tako črno-belo, ni tako enoznačno, da bi lahko rekel, to je pa dobro, to je pa slabo. Je bistvo dost kompleksna tema in koliko sem jo lahko imel ali v okviru moje družine ali pa nasploh z drugimi, ki niso del lovstva, se lahko deloma z vsem strinjam, deloma pa tudi lahko potem poglobim debato. Ne. Zdaj, v samem mojem delu, ja, je, to obstaja, vse te debate so nekako prefiltrirane skozi. Po drugi strani pa skušam nadgraditi to, ne, seveda z mojim pogledom pa izjavom malo onkraj tega, ne, da ni res zgolj ukvarjanje z človek narava ali pa človek oboj in nasilje nad nekim določenim delom populacije v gozdu ali kakorkoli. Ne. Kako pa vaše slikarstvo spremlja prav ta okolica, torej ljudje, ob katerih ste odraščali? Odobravajoče, bom rekel. Ja, mislim, da pretežno to. Vse smo imeli polemike, ampak nikoli v bistvu, da zdaj si pa že, ne vem. Mislim, da enkrat je bilo samo, da me pokojni dedek rekel, ok, zdaj se pa že malo norca delaš, pa sem mu pol razložil, da do neke mere, ja, ampak to nič ni slabega, da se malo s prstom pokaže ali pa požgečka na tistih mestih, kjer se mi zdi, da je pravilno, da se požgečka. In kaj je odgovoril? Nasmejal se. Pri vašem podabljanju je ključem prav vaš pristop, torej ti trakovi, celotno platno, najprej oblepite samolepilnim trakom, nam preslikate motiv, torej motive pa iščete na spletu, trakove odlepite in jih nalepite na novo platno. Najprej, preden se bolj posvetiva temu postopku, kako ste začeli z njim in kaj ste pravzaprav najprej želeli doseči? Mislim, da sem že omenil, da sem v bistvu želel doseči nekako novo meso za sliko, za katero sem takrat trdil, da nekako izginja kot nekaj materialnega v našem prostoru. Ne. V bistvu leta 2009, ko sem prvo takšno sliko naredil za temi trakovi, maskirnim trakom, sem imel občutek, da se v bistvu ali slikarstvo obada z samo naravo digitalne podobe. Pri našem prostoru je bil tudi zelo prisoten pojem postmedijske slike. Ne, da se sam smatram del tega, ampak bil sem na eni razstavi, ki se s tem motivom oziroma konceptom ukvarjala. Imel sem pa nekako željo, torej to novo meso postaviti in pol vprašanje, ki se me pojavilo, kako to doseči, kako v bistvu zdaj te ničle in enke, te digitalne podobe prenesti nazaj v naš prostor. Ne. Tu se mi je v bistvu trak pojavil kot nek zanimiv odgovor na tole, da lahko v neki fotorealistični maniri na ta polepljen trak naredim pač slikarski postopek, potem pa ga začnem na novem platnu, ko prenesem tale trak, razkrajati. In tako da prve slike s njih tako malo šalivo, bolj privatni in pravo zip painting, torej nekaj, kar kompresija naredi potem digitalnim podobam, da sem potem te trake začel doljamati in kar je ostalo, je tista neka nova slika, tista neka nova podoba. Ne? Torej, kaj še ostane, ko začnem meso dodajati, pol pa krast nazaj ven te podobe, koliko trakov potrebujem, da še je to neka slika. Veš, takšna vprašanja so me takrat zanimala. Ne? O tem se precej tudi piše ob vašem delu, o teh nekih postopkih, kot da gre za fragmentacijo, defragmentacijo. Se mi pa zdi, da je morda ta razmislek bil bolj prisoten, bolj navzoč v preteklosti, ob vaših starejših delih. Na nek način ste tudi sami bolj eksplicitno to naslavljali, že z naslovi recimo, pa tudi podobe so bile vseeno nekoliko drugače grajene. Se vam zdi, da smo morda v neki meri zdaj že prišli oziroma obdelali ta vprašanja, da na neki način se več ne ukvarjamo toliko s tem vprašanjem slike v digitalnem času? Do neke mere ja, ampak mislim, da to ni nikoli, da na to vprašanje se ne more nikoli dobro ali pa celovito odgovoriti, ker je ob vsej te poplavi pa hitrosti nastajanja novih medijev ali pa novih pristopov do digitalne podobe, ne, še posebej zdaj v zadnjih 2-3 letih, kjer se v bistvu algoritmi pa kvazi umetna inteligenca v bistvu ukvarjajo z popolnoma nesnovno naravo digitalne podobe, se pojavljajo nova vprašanja in bodo tudi novi odgovori prišli na to. Ne. Zdaj, moj odgovor takrat mislim, da je bil zame celovit, jaz nanj ok, odgovoril zase, ne morem trditi za druge, se tudi v bistvu pisanja okrog mojega dela so bila vedno delna, ne morem reči, da so bila vedno celovita, ne, ker tudi v določenih tekstih se po večini strinjam, ampak to je zgolj del odgovora. Ne. Zdaj, v bistvu, če se spomnim pravilno, je bilo kao, da so to efekti, da so to neki VHS motnje in tako naprej, ampak to so same površinske opaske. Ne. Zdaj, v bistvu, mene je res bolj zanimala ta
osnovni koncept digitalne podobe, ki nima telesa. Ne? Meni se pa zdi, da v bistvu mi smo zelo haptično ali pa telesno usmerjena bitja, ne? Ki imamo radi stik z nečim, kar zaseda naš skupen prostor. Ne? In to je bilo tisto osnovno vprašanje, na katerega sem skušal odgovoriti. Ja, prebrala sem naprimer, da vaša dela zrcalijo svoje nematerialno fluidno poreklo, ko posnema migetanje digitalne in preko ekrana posredovane podobe. Je pa pri tem še nekaj zanimivo, da način, na katerega potem ponovno gradite to podobo oziroma kako je potem ta videti, kot da bi šlo za neke natančne reze, mene je spomnjeno na mesoreznico ali nekaj kliničnega, pravzaprav, tem, ko recimo ta podoba motnja digitalna je pa pogosto, kot da bolj organska, šumi podoba, tu pa gre za reze. V bistvu ta kontrast je nekaj zelo človeškega, ne? Pa tudi kako se mi ukvarjamo z našim svetom, nasploh imamo radi toplino, zgodbe, naravo, to so vse zelo take mehke, okrogle, organske zadeve, ne? Po drugi strani pa smo bitja orodi. Ne? Našo civilizacijo zaznamuje uporaba orodi, to je nek osnovni, to je ta tehnologija, to je orodje. Ne? In trak je tehnološki izdelek, je zelo oster, je zelo hladen, je industrijski. Ne? In v bistvu ta kontrast, če ga nekdo zaznava slike, tako kot sem ga jaz skušal pokazati, ne? Ja, ta ostrina, ki nastopa kot en del tega kontrasta, je del zgodbe. Ne? Ja, bi se kar strinjala, se mi zdi, da vzpostavlja neko skoraj neprijetno tenzijo, kot da bi bila zadaj obvladana agresija, ne izbruh jeze ali ničesar podivjanega, ni, ne. Torej, ta pristop se zdi res pomemben komentar na slikanje vsebine. Ja, meni se tudi zdi, ja. V bistvu, že kot figuralik, ne, ki potem v fotorealistični maniri dela si, ne morem privoščiti nekih res vznesenih romantičnih izbruhov ali kakorkoli, ne, ker v bistvu postopek zahteva presojo pa kompozicijo nekaj zelo treznega, da se tako izrazi. Ne. Medtem ko traki potem, ja, nastopajo hladno, ampak so pa tudi momenti potem, ko sestavljaš neko novo, tudi novo risbo, da se tako izrazim, pa mogoče delujejo hladno ali pa, da so res takšni ostri, ampak so pa tudi momenti noter, ki so bolj spontani. In pa zanimivo res so postavljanje te hladnosti, neke skoraj tehnološkosti, ki se da je omejena, kot pravite, z potem motivi kolova. Pa morda se obrniva še k zgodovini te teme v likovni umetnosti. O tem tudi sami razmišljate, kako gledate na ta lok nekega upodabljanja, lovstva, pa potem tudi tihožiti s tem povezanih. Jaz se pravim, to je zelo bistvo, taka obče človeška dejavnost, ne, ki jo poznamo iz prav zgodovine, potem bistvo prve podobe, ki jih poznamo, ne, so bistvo podobe lova, torej človeške podobe od človeka ustvarjene podobe. Ne. Pa potem z razvojem žanrske umetnosti v baroku in naprej, je v bistvu to nekaj, kar se mi zdi v osnovnem zvezku ali pa knjižici slikarstva ali pa vizualnih umetnosti, predvsem Zahoda, no, pa tudi obče, ne bom rekel Zahoda. Ne. Zdaj, v 20. stoletju potem za razvojem abstraktnega slikarstva pa visokih v modernizmu, bom se reči tako izrazil, to malo zapade, ker pač nek upodabljanje samo, ne, oziroma figuralika postavi, se malo pod vprašaj postavi, ne, predvsem v zanimivo, ne, zaradi razvoja fotografije, ne, ki dost bolj verodostojno uprizori naš svet pa prostor, ne, v bistvu se slikarstvo ni več takrat rablo s tem ukvarjati, se začne ukvarjati z lastnimi sredstvi, ne, torej kaj je platno, kaj je barva, kaj je v bistvu sploh namen našega ustvarjanja na neki določeni dvodimenzionalni površini. Se mi pa zdi, da v bistvu moj pogovor s tem pa je, ne, torej ja, imamo dvodimenzionalno površino, imamo tudi v bistvu človeško zgodovino lova, ki se s tem ukvarja in se direktno sooča z lovljenjem podob, se sooča z loviti neko sodobnost, recimo temu notri, tako da moj lov je mogoče tukaj notri. Zdaj ne vem, to je bil kar hardcore ovinek tlele, ampak tako se mi zdi, da v bistvu ja se tu rad pogovarjam s to zgodovino, ne, da v bistvu ja nekako vsi lovimo podobe, ne, pa nekako kot slikar potem še loviš toliko bolj vneto to podobo. Ne. To mislim, da omenja tudi Denis Vogue, namreč vaš postopek primerja prav z lovom, ne. Morda kakšna misel o tem? Ja, v bistvu, moj postopek je ponovat tako, da ja, res grem na internet najprej loviti te podobe, ne, in tudi ni za en velik bazen, z katerega lahko črpam, po večini so tudi ameriški lovci, če sem ekspliciten, ne, to se opazi. Pol pa ja. To je zanimivo, da so ameriški lovci, pa vendar na neki način, ko gledamo vaše slike, kaj pa vem, se mi zdi, da čutim neko slovenstvo zadjo. Ja, ker takšna obča podoba, ne. Mislim se tudi v Sloveniji, mislim, da Gasparjevo delo v začetku 20. stoletja zelo zaznamovalo v bistvu ta nek žanrski lovski motiv.
tako da folku je to znano, ampak je pa takšen obči pogled na to. Ne. V bistvu vsak ve, kdo je lovec. Vsak ve, naprimer, tudi kako približno zgleda lovec. Ne. Mislim, tudi v Sloveniji, v srednjem evropskem prostoru je naš prostor, ima lovstvo precej dolgo zgodovino. Ne. Tudi organizirano zgodovino in ima, mislim, da to ljudem dosti blizu. No. Tako da tudi v bistvu ta ameriški lovec, ki ne zgleda zdaj tako radikalno različen, razen če bi bil nek staroselec, ne, ki ima drugačen modus operandi pri lovu, ne. Je znan. Je pa to zanimivo, pove nekaj tudi o nas samih, o naši percepciji, da morda pričakujemo nekaj slovenskega v narekovajih. Kaj pa vem, spomnim se slike, mislim, da je bila Jamova, kjer gre za neko vas v Nemčiji, pa smo jo vsi doživljali kot slovensko, recimo. Se mi zdaj neka ta psihologija tudi na delu. No. Ja, mislim, da nismo tako različni. Ne? Mislim, da smo del nekega srednjeevropskega prostora, kjer se je bistvo ta motivika dosti hitro pregnetla po tem prostoru in nam je znana. Ne? Meni se zdi, da ja. Zdi se mi ključno, da ne gre za neke vaše recimo osebne fotografije. Na kakšen način iščete te podobe in zakaj se pa vam zdi pomembno, da se obračate k podobam spleta? Mislim, meni se je zdelo pomembno, da ne zapadam v neko avtopoetiko ne, in da v bistvu črpam iz tega družinskega bazena, ki me je, ja, bistveno so oblikoval, vrednostno pa, tako bom rekel, kot odraslega človeka. Ne. Krati pa sem napol želel biti lovec pa dokumentarist tega, ne, tega lova, ki ni direktno iz moje družine izpeljam, pa bi lahko tam črpal, ampak pač to je bila zavestna odločitev, da ne upeljujem tega noter. Ne. Ker postopek, ki sem ga imel, prej še malo bolj razdeljenega kot zdaj, kjer se je malo pregneto v druge sfere, ne, je pač ja, najdi podobo, presnovi jo skozi slikarski postopek, prenesi na novo platno in na novo pregneti je v bistvu nekaj, kar se mi je zdelo, da potrebuje hladen pristop, dost trezen pristop. Da, zdaj, če se pa zapadaš v poetike ali pa v lastno črpanje, notri si pa takoj dosti bolj čustveno vklopljen. Ne. In to sem želel pri sebi malo na stran potisniti, ne, vse takrat. Pa upelje se še neka druga plast razumevanja, po mojem mnenju, tudi razmislek o podobah, na katere naletimo, brskanje po spletu, lahko in tako dalje, no, še neka nova ja, plast, no, kot sem rekla. Ja, ja. Ja. Kaj pa vam pomeni plenjene podob? Torej, uplenjena podoba je bil naslov vašega magisterskega dela, ne? Ja, to v bistvu, se pravim, del mojega razmisleka takrat, pa tudi zdaj je, da v bistvu smo kot slikari, ali pa vse takšen slikar, kot sem jaz bil, ali pa sem še, se ne vem, kako bi to na to odgovoril, ampak ja, da smo lovci, ne, ki ja lovimo, popraskamo po sebi za neke podobe, ki so potem nesnovne, nematerialne, kakorkoli, abstraktne, če želiš, ali pa nekaj, kar je aktivno upeto v proces nastanka, ne, da se v bistvu internet, ki je tako eno glavnih orodij naše dobe, da nam ponudi v bistvu dobro lovišče za nekaj novega ali pa nekaj, kar te lahko spodbudi k novemu delu. Ne? Za vse meni je v bistvu internet, ker sem odraščal še, jaz sem, kako se temu reče, elder milenic, ker sem še odraščal v analogni dobi in internet je v bistvu sijajno urodje za raziskovanje ničesa novega. Ne? In lov za podobom je nekaj tazga. Če se obrneva k vaši trenutni razstavi v galeriji Kresija v Ljubljani, tudi tokrat velja podobno kot za vašo razstavo v galeriji Y. V zadnjem času opazimo spremembe v vašem delu. Oblovski ste upletli migrantsko problematiko, problematiko okoljske krize. Značilni trakovi so manj izraziti in barve bolj vedre. Hladne, bele, črne in modrikaste odtenke so zamenjale rožnata, živorumena, turkizna in zelena. Morda se najprej posvetiva vsebini in potem likovnemu jeziku. Zakaj ste se odločili poseči k drugim tematikam, ki se jih seveda da povezati že z vašim prejšnjim razmislekom o tradiciji in na kakšen način to zdaj sopostavljate? To vprašanje razmeri moči, nadzora, nadvlade, okoljsko problematiko. Zdelo se mi zelo naravn napredek, v bistvu, da vključim te teme noter, ker del mojega osnovnega raziskovanja je torej, kje je meja, kje se zarisujejo ti rajoni, ne? Kako podoba v bistvu zariše rob slike. Vse to je del moje diplomske pa mojega magisterskega dela in mojega desetletnega dela do zdaj, ne? Torej ta ostri rez med podobo pa belim platnom in izrisovanje teh mej je nekaj, kar je del same kompozicije postala. Zdaj pa se mi zdi, ker sem začel pa platno in to belino samega platna polniti z nečim drugim, da se tudi na motivni ravni ali pa na konceptualni ravni bistvo lahko razširi to polje in da se lahko nekaj drugega noter naseli. Ne, da je odmik, ampak da je nekaj, kar pride v naš prostor. Ne. Zdaj, okoljska pa migrantska problematika je nekaj tazga, kar je
postalo bolj prisotno v našem intelektualnem prostoru ali pa medijskem prostoru, kakorkoli, nekaj v naši pozornosti, predvsem od 2015 naprej. In se mi je zdelo, da pač ja, je nekaj, kar lahko dopolnjuje izjavo, no? Nekaj tudi, kar se mi zdi pomembno omeniti, ne? Da v bistvu mi, ko izrisujemo meje, ko jih spostavljamo za vse. Za njih, za nas, za vse tiste nevidne, tako kot za divjad, tudi za vse, ki grejo mimo. No? Se mi zdi, da gre za neke teme oziroma probleme, ki jih lahko medsebojno povežemo, da gre za vprašanje, kdo je tisti, ki ima moč, kdo je tisti, ki odloča. Logika meje pa prostora, rajona, kakorkoli, ne? V bistvu lovstvo ima zelo jasno, torej lovsko družina ima nek predel, ki ga nadzoruje, ima preštete obiskovalce in stalne prebivalce tega rajona, torej divjad, ne? Isto je za državo mejo, kjer se v bistvu kontrola, nadzor, in tudi s tem povezano nasilje, ne, kakorkoli bomo temu rekli, nenapisano nasilje ali pa spontano nasilje ali pa sistemsko nasilje, spostavlja zaradi tega, ker ima nekdo nadzor, nekdo ima pregled nad temu. Ne. Zdaj, lovska preža, ne, je neki takšen hud ultimativni simbol za me. Ne. Hkrati je v bistvu zelo podobna stražnemu stolpu ali pa mejnemu stolpu. Ne. In ko se potem začneš spraševati ali pa poskušaš koncipirati mejo ali pa neko območje, je to to. Meni se je zdelo to, zelo naravno, ne, da v bistvu, ko mejo izpostaviš ali pa črto, risbo, ki nekaj ločuje, nekaj vključuje ali pa izključuje, je to del naše sodobnosti, no, zelo. Na razstavi galerije Kresija, na enem izmed del v Čovnič, ki nas lahko spomni na migrante, naselite srne. Morda res še v tem prepletu, kakšna beseda, kako potem to motivno odpirate, ta vprašanja? Skušam najti neko ravnotežje med domačim, staroselskim ali pa domoznanskim, pa nečim tujim. Hkrati pa v sliko v zadnjem delu ne, probam na motivni ravni pa potem na likovni izvedbi najti te kontraste, ki hkrati delujejo kot topli, kot nekaj, kar vabi, hkrati pa kot nekaj, kar preči, kot nekaj, kar zarisuje pa omejuje. Ne. Tako da je tu kar nekaj postopkov, ne, ki sem jih upeljal noter, pa skušal razširiti, ki se pogovarjajo s točno temi kontrasti. Ne. Zdaj, imamo torej v eni sliki divjad, ki so v kanuju ne, in je v bistvu nekaj tak malce bizaren moment, pa hkrati kao se na tej motivni ravni že pogovarja to z nekaj, kar se giba, nekaj, kar se seli, nekaj, kar preči, ne. Hkrati pa divjad, ki je nekaj zelo domačega, je v bistvu naš, del našega kulturnega prostora in tako naprej. Hkrati pa potem je vse skupaj naslikano z ostrimi rezi, jasnimi potezami in tako naprej. V bistvu so neke zelo, zelo izpostavljene vertikale noter, ki delujejo kot ograja, kot nekaj, kar te preči prehod. Potem pa na to nanešene organske oblike praproti in gozda v zelo vedrih barvah, ki padajo na hladne barve. Tako da skušal sem na to motiviko ne, tega zamejevanja in zarisovanja nekih prostorov in mej prenes na likovno raven. Vseeno nisem skušal v bistvu biti tako ilustrativen, ampak v bistvu v naslikarski način ponazoriti ta koncept. Se pravi spomnim, da je v naslovu tudi neka aluzija na tri glav. Tri glavi drevak. Torej drevak je za v bistvu ta čovn, ki je malo podoben kanu iz enega kosa lesa in je zelo v bistvu tako ljubljansko barje motiv, bom tako rekel, to je v bistvu poznano iz naše prazgodovine. Ne? Tako da ja, to je v bistvu tako nekaj zelo naša slovenska zadevca. Nekoliko ste že omenili barve. Pravite, da imate radi, da vam lepe stvari govorijo o grdih rečeh. Na kakšen način je to produktivno? Ker je vaba, pol pa je vaba korenček, pol pa je palca. Na ta način. Mislim, da bi bilo zelo nepošteno od mene, da vse skupaj zapakiram v neki zelo cukrast ovoj, kjer je samo sladilo, ni pa nobene grenkobe, no, na ta način. Zdaj, v bistvu, jaz imam rad izjavo v umetnosti, jaz imam rad, da mi umetnost postavi vprašanje, jaz imam rad dela, ki me postavijo na neko določeno mesto, ne da mi zdaj ta mesto nekdo zasede, pa mi točno pove, kaj je tam zavideti, ampak da me aktivira. In mene barva aktivira. Mene osebno barva zelo premakne, lahko me postavi nekam in se začnem z njo ukvarjati, me lahko aktivira na emocionalni ravni, pol bi pa predvsem rad, da me
pa aktivira še malo bolj, ali pa premakne vsaj na neko mesto, kjer se pa začne malo bolj spraševati, ok, to je zdaj barva, zdaj pa kaj pa še je tle prisotnega, zakaj je to na ta način naslikano, kot pač je naslikano. In tukaj potem pride ta grozna stvar, ali strašna stvar, ali grenkoba, ali kakorkoli, ne, ki je v nekem sladkem ovoju, ali pa v lepih otenkih naslikano. Skratka, želim neko celostno izkušnjo podati nekomu, ki si vzame čas za to, seveda. Ne. In zato, mislim. Morda so ti kontrasti tudi nekaj, kar na poseben način vzbudi našo pozornost. Pričakujemo nekaj, pa potem ob pogledu se razkrije spet nekaj drugega in tako. Ja, mislim, da to pomemben proces. Ne. Mislim, zdaj, jaz osebno ne maram delati, seveda bi zmogel, ampak ne maram delati takšnih del, ki so v bistvu zelo na prvi pogled osvojljive, naprimer, ne, ali pa da jih na hitro uloviš. Ker bi vseeno rad, da v bistvu ostane malo s tabo, da te malo aktivira in da potem tudi upam, da se kdo malo več vpraša. Ne. Ker se, a veš, mislim, izjava, ki se jo podaja, ne želim, da je v bistvu res v enem stavku zaobjeta, ne. Ne želim, da je v bistvu en tekst, kot naprimer tekst Maše Žekš, ki je super tekst, ampak to je njen tekst. Ne. Jaz imam pa tudi širše postavljanje ali pa izjavljanje ali pa neka vprašanja, ki bi lahko več zaobjela. In upam, da si folk vzame čas za to. No. Za razstavo Četnjava leta 2013 ste dejali, da gre za vaš komentar na to, kako se družina oblikuje kontekst države. In to se mi zdi zanimivo vprašanje, ki bi ga vam kar zastavila. Kako se družina oblikuje kontekst države in pa tudi, kaj pomeni, da je Četnjava zdaj v naslovu razstave v galeriji Kresija postala jecljajoči etnik? Mislim, da takrat, 2013 ali 2014, če se namotim, mi je bila lastna družina ali pa nasploh razmislek o tem, kako se formirajo razmerja v družini, kao sicer izkušnja, krati pa dobra platforma, da se nekako preoprašaš o tem, kaj ti naslediš, kako se tebi vate nekaj upisuje. Ne? Takrat mislim, da sem v bistvu zelo jasno kazal neke v bistvu razmerja med očeti pa fantovskimi ali pa otroškimi figurami, kako se v bistvu neko nasilje podeduje. Predvsem to me je zanimalo, ne? Ker so na motivih bili uprizorjeni otroci z puškami in v bistvu kako se to nasilje nenapisano seli v razvoj ali pa odraslost, kakorkoli. Zdaj v temu novemu delu, ne, je pa ta jecljajoči jetnik, ne, zato postal jecljajoč, ker je to nenapisano opisovanje malo bolj odkrito postalo. Vse meni se zdi, da v zadnjih 10 letih je preizpraševanje nekih določenih opisovanj v razvoj družine ali pa v odraščanje ali pa v tem, kako mi smatramo moškost ali pa sistemsko nasilje ali pa nasilje, ki se dogaja zaradi tega, ker neka nenapisana pravila potem izvajaš navzven. Se mi zdi, da to dosti bolj prisotno postavilo tudi v medijskem javnem diskurzu. In tu se mi zdi, da se v bistvu Četnjava, ki je mogoče bil včasih bila, no, malo bolj monolitna, malo bolj onkraj vprašanj, zdaj malo bolj pod vprašanje pod drobnogledom. In zato se mi zdi, da tudi ta država, ki potem skuša mogoče nerodno, kdaj odgovoriti, ne, tradicionalna družina je še vedno takšna in takšna, ali pa da se v bistvu potem neke konzervativne, reakcionarne struje odgovarjajo na progresivne ideje, naprimer, kaj je družina ali pa kaj je od moški, kakorkoli, se mi zdi, da jecljajo. Če ostaneva še pri naslovih, ko ste nazadnje razstavljali v galeriji Kresija, ste svojo razstavo naslovili Spomni se me kot del dneva, kar zveni precej bolj lirično. Če pa se obrnemo k vašim starejšim delom, so se naslovi jasneje navezovali na razmislek o podobi v digitalnem svetu. Na kakšen način lahko tudi iz naslovov razbiramo pot vaših misli, vašega razvoja, recimo? Dobro vprašanje. Je nek osnov nadokvir oziroma neka nadstruktura, ki mogoče pomaga k razumevanju. Vsekakor upam, no, da pomaga komu, ne, da vstopi na nek način noter. Ker naprimer, ja, prejšnje naslove, mogoče tam do 2017, sem nekako držal v bolj te hladni slikarski drži, da se v bistvu ukvarjam z medijem in kaj je slikarstvo v 21. stoletju in kakšna je narava podoba in tako naprej. Potem sem pa imel ena par projektov, kjer se je malo bolj ukvarjalo z neko določeno poetiko pa liričnostjo, tako, ja. Bila to spovezano z dogajanjem v mojem lajfu, pa z boleznjo mojega dedka, ki je bil glavni lovec v našem miljeju in tako naprej. Tudi prava razstava v galeriji Kresija je direktno nagovarjala njegovo smrt. Ampak to je nekaj zelo osebnega. Nisem želel na ta način izpostavljati pa tudi bremeniti teksta ali pa branja, kjer imamo bralcu. Želel sem samo pač izpostaviti, da v bistvu tudi lovstvo zna elemente odhajanja. No. Prisotne in sem jih želel bolj izpostaviti na tisti razstavi, pa tudi kjer je drugi še. To je res zanimiva ta večplastnost pravzaprav možnega razumevanja neke teme.
Jaz upam, da sem lahko, da sem dovolj vešč, da v bistvu najdem v lovstvu vedno nove pristope pa poglede na isti motiv. Ne, ali pa na isti tekst, da se tako izrazim. Ne. Ker v bistvu lovstvo, takrat za razstavo 2017, naprimer, sem malo bolj podrobno prebral etični kodeks Lovske zveze, ne pa lovstva, pa tudi neko zgodovino sem malo bolj se poglobil, hkrati pa naprimer tudi izpostavil neki, pa ena par dost osebnih zadev, naprimer tam v kosu ležeče srne, ki umetno diha na nosilih, je od spod bil skrit zvočnik, kjer sem žvižgal najljubšo lovsko pesem, ki se jo je dedek žvižgal, ko je šel na jago, naprimer, ne. Take zadeve, no. Veš, malo sem probal več klopiti nekega lastnega patosa notrno. Torej, ja, ne ustvarjate le v slikarskem mediju. Kaj vam pomenijo drugi mediji, te skulpturalne postavitve, nekatere, no, za nekatere se mi zdelo, da so ostrejše v svojem izrekanju, da puščajo manj tega odprtega prostora v primerjavi s slikami? Dovolil sem si v bistvu biti malo bolj nesramen, bom prav tako rekel. Če še izpostavlja kakšen primer, naprimer ta z mesoreznico. Ja, prav ta mesoreznica, naprimer, je bil prvi, je pa nastala v leta 2012 v času tistih vseslovenskih ustaj proti takratni vladi, pa sem imel občutek, da je nek pritisk v javnem prostoru. Ne? In v bistvu ta mesoreznica direktno nagovarja ta pritisk, kjer se je v bistvu, torej, gre se za mesoreznico, na katero sem potem pri izhodu in vhodu v bistvu dal roge in kopita divjadi. Želel sem pač neko prepoznavno obliko divjadi skompresirati v to mesoreznico, no, da se ta prostor, ta pritisk nekako izrazijo. Ne. Pa moram reči, da kar ok. Mislim, folk se je ful odzval na to in v bistvu eni zelo, zelo negativno, kar me je presenetilo, ampak me je pa tudi veselilo, ker niso bili ravnodušni. Ker če kaj ne maram, je ravnodušnost pri umetnosti, da nekdo ostane ravnodušen, naprimer. Ne. In predvsem pri teh kiparskih ready-made-ih, no bom tako se reči izrazil, kjer po večini kombiniram gospodinske aparate, kuhinske aparate z divjadjo, z nekimi lovskimi relikti, da se tako izrazim. Takrat tam si dovolim mislim, neko poetično noto ali pa neko enostavčno izjavo, naprimer neki tazga. Tam sem malo bolj nesramen. Torej, ob tej nesramnosti pa ste dejali tudi, da ne želite moralizirati, ne želite kazati s prstom. Kje je po vašem mnenju meja med izjavljanjem, med zavzemanjem stališča in pa moraliziranjem po drugi strani? Ja, jaz mislim, da v specifičnosti najprej, ne? Ker moraliziranje ima v bistvu eno zelo usmerjeno noto. No? Meni se zdi, da v bistvu, če zavzameš neko širšo platformo, ki lahko vključuje, pa ki je zelo jasna hkrati, ne? Kot je pač nota, da človekove pravice so neotovljivi del našega obstoja. Ne? Zdaj pa, ali smo to staroselci, ki zasedamo ta prostor, ali pa naprej neki prišleki, ki pridajo in se želijo tle življenje ustvariti, so te človekove pravice ista zelo jasna platforma izjavljanja. Ne? Moraliziranje vsaj zame je pa nekaj zelo reakcionarnega, nekaj, kar izključuje tudi. Vedno je nekako pozicija, s katere izjavljamo, ki je hkrati recimo vzvišena, mogoče nedostopna tudi, jaz imam pa rad nekaj bolj vključujočega. No. Pa če se vrnem k sliki, dejali ste, da je slika relevanten medij, če raziskuje, kar doživljamo. Verjetno bi to veljalo tudi za kakšen drug medij, me pa zanima vaš pogled na slikarstvo. Zdaj debata ali slika še živi, se mi zdi odveč, me pa zanima vaš pogled na njo in morda tudi na spremembe slikarstva, kot ste jih sami doživljali. Ja, mislim, zame ima slika precej izzivov, na katere pač sproti odgovarja, pa vedno nekako za določeno zakasnitvijo. No? Nikoli ne bo zamrlo, to je v bistvu butasto vprašanje, na katero se v zadnjih 150 letih že parkrat odgovorilo, da pač to temu ni primer, ne? Ker vedno najde neke nove poti vrisovanja v sodobnost. Ne? Najde način, kako v bistvu izjavlja o tem, kar se sliki ali pa umetniku, ki se ukvarja za sliko, kaj je tista sodobnost. Ne? Mislim pa, da, ja, da ima pa v zadnjih 20 letih mogoče še malo večji izziv, kot pa ga imela poprej, predvsem zaradi tega, ker je naš javn prostor postal tako zasičen s podobam. Pa te podobe so hitre, nesnovne, ne reflektiramo jih, hkrati pa nam zasedajo tako spomin kot izjavo. In predvsem zdaj v zadnjih 2-3 letih, kot so že omenil, ne, še posebej z neko to napol avtonomno kreacijo podob preko algoritmov, bo to vprašanje, kaj je slikarstvo, ne, v tej luči postalo še toliko bolj pomembno ali pa bo moralo biti bolj precizno.
Ja, gotovo bo to vplivalo na marsikaj. Ja, v bistvu zdaj, sam sem se že ukvarjal, bi se vklopil v ta nek spektr pa šel raziskati, a je to orodje sploh nekako sposobno pomagati, ker vseeno je orodje, to ni nekaj avtonomnega tamle v cyberspaceu, kakorkoli, a ne. Ampak se mi zdi, da bistvo je to zdaj v takšnih velikih povojih, da se zgolj vidijo trenutno neki nedolžni otroški obrisi teh postopkov, ki jih potem vidimo. Ne? V bistvu zdaj videl sem neke izdelke, ki so pač tako zgolj izdelki, ni pa neke hude izjave. Še zatem mislim, da vseeno resen medij, kot slikarstvo pač mislim, da je, rabi čas, da reflektira nekaj. Ne? In konec konca tudi umetna inteligenca se vendar uči od ljudi. Ja. Ja, uči se od našega vnosa. Ne? Tako da nikoli ne bo popolnoma avtonomna ali pa vse v tem smislu tuja, da bi postala v temu. Zgolj pregnetla bo neke zadeve, ne, ki pa jih, ne vem, a jih lahko reflektiramo. Lahko jih reflektiramo na nek določen način. Vse meni se zdi, da bi znalo biti, ne vem, cool efekt, da se tako izrazi vse na tej ravni, kot jih trenutno vidim je. Mislim, da tudi fotorealistično je zelo, zelo ok. Ampak to je zgolj orodje ali nek efekt. Za zdaj je to res to. Mito Gegič, za konec najnega pogovora še tole, če v svojem delu predvsem preoprašujete avtoriteto v zelo širokem pomenu te besede, kakšna bi za vas bila pozitivna avtoriteta? Ja, avtoriteta, ki v bistvu ne diktira, pa ne moralizira, ampak v bistvu skuša najti nek posluh za marsikatero zamolklo zadevo, za nekaj, kar je po večini neizrečenega ali pa potlačenega, in tega je precej odzunje, tako pri manjšinah, tako pri človekovih pravicah, pri marsičemu, kar še moramo nasloviti. In avtoriteta, dobra, pozitivna avtoriteta zame je nekaj, kar posluša pa naslovito. Zdaj, ali avtoriteto sploh potrebujemo, ne? Je še eno vprašanje. To pa ne vem, če imam odgovor na to, ker ja, imaš anarhističen odgovor, ki zanika avtoriteto, pa vzpostavi minimalno hierarhijo, imaš pa nekaj, kar poznamo tudi, da funkcionira, ampak treba res v vsakem novem, v novi iteraciji te avtoritete preizprašati, pa nastavljati ogledalo in biti pri temu koncizen in direkten, pa tudi pogumen. Zaključiva s to mislijo in s tem vprašanjem najlepša hvala za pogovor. Hvala.